ste si vzeli čas, ne? V fino, naslednji teden lahko revanšo. Brez skrbi. Ja. Danes sem ti skozi prste pogledala, ker si bogi, pa ker si Slovenc. Ja. Drugič ti pa ne bom. Hvala ne. Pa. Hvala, gospa Čužnik. Ja, ja. Si priporočamo. Ja. In? Dio. Kaj se mi naredil, da stari, no? Tako ona sem vzela, jaz že trojno šestko. Puh! A ne, v glavo, smislim, da bom raznesel luči tukaj. A sem ti rekel, da je nora ideja? Ja, ta super. Stari, ta stari obožujejo te družavne igre. Ja. Sam nimajo nobenega, da si groz nimijo, štekaš. Ja, razumem, in ker ja. Se to razve po sosejski, da mi da to furava, stari. Ko bo denarja, ja. Kdo je naslednji? Dobar naslednja. Gospa Zakrajšek! Pozdravljeni, kr, izvolite, razkomodite se. Ni še 150, ja, tako le. Hvala. Kaj pa je 150? Monopoli, ali kaj je to? A ne, slači poker ima Zakrajšek. Kaj še slači? Evo. O, hvala. Ja, kaj tudi. Vredno! Zdravka! Ej, no, dej, dej. Se znaš, no, tu. Gospa Zakrajšek, pa kaj ne? E, to je kako lo, tega ne pozabeš, se razpiraš. Čez 5 minut, Mojmir Plibršek. Okay. Luka! Sejmo samo 5 minut, no! Zdrž!